mesec smo za vas pripravili samopostrežni bife, poln vaših najljubših filmov. Pripravite se, da se vam zatresajo tla pod nogami, da odkrijete svojo usodo, odidete na pustolovščino in sledite svojemu srcu. In to še ni vse. Najboljše smo prihranili za konec. Vse te izvrstne filmske uspešnice so vam zdaj na voljo po polovični ceni. Nemogoče se je upreti. Telemach Videoklub. Zaželi si in glej.